Papež Franciszek je iz rimskega letališča Fiumicino, do katerega se je pripeljal v modrem Ford Focusu, odpotoval na svoje tretje mednarodno potovanje, tokrat v Azijo, Južno Korejo. Pred ukrcanjem v letalo so mu srečno pot zaželeli italijanski premier Matteo Renzi ter drugi predstavniki italijanskih oblasti in tudi Svetega sedeža. Tako kot na prejšnjih potovanjih je tudi tokrat papež na letalo sam ponesel svojo črno torbo, poleg nje pa je imel v roki tudi papeško pokrivalo. Let do Južne Koreje traja 11 ur, v Rim se bo Sveti oče vrnil 18. avgusta. Letalo Svetim očetom in njegovim spremstvom je poleg Italije preletelo tudi Hrvaško in Slovenijo. Ko je bilo letalo nad Slovenijo, je poslal papež Frančišek slovenskemu predsedniku Borutu Pahorju telegram. V njem je zapisal, da pozdravlja njega in vse državljane. Nad vas kličem blagoslov vsemogočnega Boga in ga prosim, da bi ohranil vaš narod v miru in blagostanju, je zapisano v telegramu.